kadar ko spiš. Ležam v tvojo dušo in poslušam z ušesi na tvojih golih prsih tvoje mirno srce. Se mi zdi, da v njegovem globokem utripu presenetim skrivnost središča sveta. Zdi se mi, da trume angelov na nebeških konjih, kot tedaj, ko sva sredi temne noči poslušala brez diha in sluha na zemlji daljni peket, ki nikdar ne prijezdi, da trume angelov prihajajo zaradi tebe odaleč. Kot sveti trije kralji k večnemu rojstvu najne ljubezni. Prihajajo zaradi tebe oddaleč, da mi prinesejo v tvojem snu skrivnost središča neba.